Kulturno mene presenečenje, mislim, da so dovolite pozornosti. To pa hvala prosim za vse te besede, priznanja, torej, ki si jih je enako spodbudo za naprej, ki ti veste že jutri me čaka naprej, z vami skupaj na polno želo. Kot veste, sem ponudil, kot je zdaj pohod svoje ime, nekako v spisku, ki smo iskali neko identifikacijsko prvino. Ni prijetno nastopati, verjamite mi, imenjo stranke, ki ima vse tvoje ime, ker je to prej posebno, na nek način celo morda nespodobno, kot bi bilo v tistem času ne trenuja. Zelo sem vesel, da danes spreminjamo ime zato, ker moramo iti naprej v novo zgodbo. Veseli pa me hkrati tudi to, da smo skupaj prišli do sem, da smo uspeli takrat na volitvah, kasneje na lokalnih, potem bomo govorili o nadaljevanju. In veseli me, da smo skupaj, kajti ta zgodba ni nič moja, je naša skupna. Meni ne je uspelo brez vas, vas mi je brez mene, vsi smo tu povezani in tako tudi naprej. Ker bom še govoril, zdaj kaj končal. Hvala, enako vas spoštujem, ko ste ljudi skladili spoštovanje in gremo zdaj naprej z novim imenom.